tako dolgo dela. To je dolgen čas. Sam to se še dobro da. Sam stvor čisti. Nič drugega. Pri čemer smo baš probili, glede na pojav padavin, razmiki so bili od 3 dni pa do 8-9000 ljudi dneva, tu smo še 8 dni, razmika. To smo že pa tisto prilagajali. To ne pove, da to lahko v praksi uporabljajo. Ampak hočem povedati, zadeva je delovala. Je to v tej regiji, da tudi taki rezultat,